Vsako leto imamo letni koncert in danes je tudi letni koncert, na katerem predstavimo naše celoletno delo, pesme, ki smo se jih naučili. In to je tak zaključek sezone. Pa gremo pa na počitnice. In kakšno zvrst pesmi ste pripravili za današnji koncert? Prvi del sestavlja 7 ljudskih pesmi, ki so stalnica naših koncertov. V drugem delu smo pa letošnje leto izbrali tako, mi rečemo temu, pesem za dušo, vse vrste, od črnske duhovne do filmske glasbe iz moje pesmi Moje sanje muzikla, potem duhovno pesem in pa na koncu še 2 španske, ki so res take, zelo prijetne za dušo. Pa še to me zanima, imate v bližji prihodnosti kakšen tak bolj odmeven koncert oziroma nastop? Ja, to bodo imeli. Namreč danes je to zadnji koncert, ki so z mano, potem pa stopi nov zborovodja pred njih. In kdo je to? In to je Janez Klopčar, ki ga v Kamniku tudi vsi dobro poznamo. Tako da verjamem pa, da jih čaka še mnogo lepih koncertov in bojo še napredovali in tudi kakšnih tudi pomembnih koncertnih trenutkih. In kje bomo vas videli v osnovni šoli Toma Breca ali kako? V osnovni šoli Toma Breca v glavnem, če pa še kje, pa se pustimo prišli. No, hvala. Okay.